Dober večer vsem skupaj. Lepo, da ste prišli v teh časih koronskih, ki ne. Stoli so bolj zračni, da lahko virusi grejo skozi. Drugače pa je fajn za polet na takem stolu sedeti. Mi imamo tele malo drugače. Nepropustne. Torej, na začetku bi nekaj povedal, potem bi pa odrvel po tej naši poti, ki smo si jo zastavili. Ta nastop je posvečen Robertu Burnsu, ki je neke vrste škotski Prešeren. Živel je približno 50 do 100 let pred Prešernom, umrl je še v 18. stoletju. Bil je zelo živahen, imel je ogromno nezakonskih otrok, ta zadnji se je rodil še, ko je on že umrl. No, skratka, seveda to je davek oštarijskemu življenju, v katerem bomo posvetili zadnji del našega nastopa. Drugače pa je izbiral škotske ljudske pesmi in ne vemo točno, ali so njegove, ali jih je samo pobral od ljudstva. Škotje več ali manj pripisujejo to njemu, te pesmi. Zbrane so v nekih 3 zbirkah in to je nekaj podobnega, kar so pri nas delali kasneje čebelčari, Vraz, Stanko Vraz in podobne stvari. No, toliko za uvod. Sam je bil navdušen pristaš francoske revolucije in zato vam bomo zapeli najprej pesem, s katero običajno škotski parlament začne svoja zasedanja, kadar so na novo izvoljeni. Ne? Na novo izvoljeni. Dobro. To je pesem Kljub vsemu, potem pa... Pardon. Bom očala gor dal, da se... To očala piskajo. Očala piskajo. Kontra. Sija. Dobro. Če kdo je reven ali pošten pa gledal, da kljub temu naj z njim ne druži se noben, nas je ponos kljub vsemu. Kljub vsemu, da ga ranijo in sploh vsemu, je stan le na zlatnih kukov, ni pa zlato kljub vsemu. Le kaj čemo, popin sok, pa lačni smo kljub temu. Saj človek še tako, Bog je človek, ja kljub vsemu. Kljub vsemu, da gostijam in sploh vsemu, kar zemlje sile poštenjak je cvet ljudi kljub vsemu. Glej, tisti tip, ki nosi frak, je lord, kar bi k temu nadalec se mu klanja, vsak pa je beda kljub vsemu. Kljub vsemu, da kolajnam in sploh vsemu, samo svobodnega duha le smejemo kljub vsemu. Kako mu križ pripne, da plemstvo temu in temu, a poštenjak mu ne uspe, vas trud za manj kljub vsemu. Kljub vsemu, da naslovom in sploh vsemu, sta čast in pamet vredna več, ko žlahten sam kljub vsemu. Vsak izmed nas naj čaka čas, ki bo prišel kljub vsemu, ko pamet čas dobita oblast na svetu, sem kljub vsemu. Kljub vsemu.
vsemu, da prihaja čas kljub vsemu. Ko človek bo človeku brat, po svetu sem kljub vsemu. Kljub vsemu, da prihaja čas kljub vsemu. Ko človek bo človeku brat, po svetu sem kljub vsemu. My father was a farmer, pesem, prevod Janez Menard. Moj rajnki oče bil je kmet, tam blizu škotske meje, od mladih nog me vzgajal je v poštenju za pozneje. Učil me je naj bom možat, če tudi brez beliča, saj kdor ni bil pošten ni tam, bil vreden pol hudiča. Potem nameril širni svet, sem svoj korak hlastavi, bogatstva nisem si želel, a sanjal sem o slavi. Talentov nekaj sem imel in tudi šole malo, pa sem dejal, da bi postal gospod, če bi se dalo. Iz dneva v dan sem ves zagnan, za manj usodi dvoril, saj zmerom kaj prišlo je vmes in vzelo, kar sem storil. Zdaj kak nasprotnik me je zmlel, zdaj me prijatelj ranil. In kadar najbolj upal sem najbolj se ukanil. Že ves potrt in mrk in strt, odupal lažne sreče. Zavrgel sanjski sem načrt in sklenil sem sledeče. Preteklost je bila za nič, prihodnost je dvomljiva, sedanjost pa imam v rokah, zato jo bom užival. A bil sem lahek plen, pohlepnim grdobijam, zato potem se in garam in z delom se prebijam. Moj oče zgodaj je učil orati me in žeti, saj kdor to zna, je pravi urad, ta zmožen je živeti. Tako neslaven in ubog bom skozi življenje taval, dokler teh trudnih rok in nog mi ne prerase trava. Kaj jutri bo, mi nič ni mar, čim dlje od slabe volje, brez ciljev, brez skrbi živim, kot se pač da najbolje. Vendarle sem le vesel, vesel kot kralj v palači, pa naj usode, zlobna pest me tudi kdaj potlači. Za kruh si že prigaram to že, a dlje moj trud ne vodi, pa ker le kruha si želim, se le smehljam usodi. Hvala lepa. Lepo je biti spet med ljudmi. V zadnjih mesecih smo pripravljali tale projekt. Mi smo Noreja, ampak danes nismo sam Noreja. Z nami sta Laura Kranc in Jani Kovačič. Pa gremo naprej z eno škotsko.
In sedaj lepa pesem, tam v hribih Highlanda, Farewell to the Highland. Romantika je nasploh izjemno rada opevala naravo. In to je primer take pesmi. Laura. Tam v hribih Highlanda je moje srce, tam v hribih Highlanda, kjer srne beži, tam srne lovi in jelene sledi, tam v hribih je moje srce, tu ga ni. Z Bogom, moj Highland, moj severni svet, izibka junakov in zvesti deklet. Kjerkoli pa svetu me vodi korak, spomina moj Highland mi zmerom je drag. Z Bogom ve gore, ki krijeva sneg, z Bogom doline šumeče od rek, z Bogom gozdovi brdivjih strmin, z Bogom slapovi s kamnitih višin. Tam v hribih Highlanda je moje srce, tam v hribih Highlanda, kjer srne beži, tam srne lovi in jelene sledi, tam v hribih je moje srce, tu ga ni. Gore, ki krijeva sneg, z Bogom doline šumeče od rek, z Bogom gozdovi vrh divjih strmin, z Bogom slapovi s kamnitih višin. Hvala. Si ona cilov.
vse to so dejansko tako zvani keltski napevi, Irci, Škotje. Pri nas pa so bili Kelti, ne, bila je ena velika razstava svojih 40 let nazaj, Kelti na naših tleh. In dežela, ki je bilo glavno mesto Noreja, se je širila do današnji Koroški, deloma seveda tudi Italije, del Gorenjske je tudi sodil. No, potem pa so prišli Rimljani in je bila zadeva Rešena. rešena. Ja. No, tole pa je pesem, če se Jakob ne vrne, spori med Škoti in Angleži so bili večni. Škoti so zagovarjali Stuarte, Angleži Tudorje, ne, in zadeva se tam koncem 18. stoletju se je prelomila, Jakobiti so izgubili in s tem so Škoti izgubili pravico do angleškega prestola. No, in ta pesem govori o Jakobitu, ki poje pesem o tej žalosti. Ob obzidju gradu si starec je pil, pod večer tam pod zidom oči si je imel, skozi solze prepeval je žalostno, če se Jakob ne vrne, miru pak ne bo. Ruševine, cerkva, država na tleh, povsod stiske pokoli, saj vojne so greh. Še izrece ne sme, kdo kriv je za to, če se Jakob ne vrne, miru pak ne bo. Mojih 7 sinov z meči je šlo, v zelenih gomilah spijo pod zemljo. Strlo njih materi, srce je ljubov, če se Jakob ne vrne, miru pak ne bo. Metapil za življenja, buta ob tla, vse časti sem izgubil in krona je šla. A do zadnjega bom govoril tako, če se Jakob ne vrne, miru pak ne bo. Na Škotskem, na enem hribu, je vila. Vila sedi, je sama in utrujena, zato ker cele dneve reže praprot. In ona se spominja, kako je bilo v tistih dneh, ko sta bila z njenim dragim skupaj, ko sta prepevala po gozdovih in hodila po travnikih. In ona gleda v daljavo in hrepeni potem, da bi ga videla, in ga čaka in čaka in ga ne dočaka. Naslednja pesem
se imenuje Fairy's Love Song. Prvi del boste slišali v angleščini, drugi pa v škotski gelščini. Why should I sit and sigh? Pooh in bracken. Why should I sit and sigh on the hillside dreary? When I see the plover rising or the curlew wheeling, then I throw my mortal lover back to me stealing. Why should I sit and sigh? Pooh in bracken. Why should I sit and sigh on the hillside dreary? Boj na ranih hamijskih smilumhin, boj na ranih dunan, strihkevanih in smoljenih, a on se gledal dober, gejšča ko širbinem dore, šejn se hlja dovolj. Hamijskih smilumhin, boj na ranih hamijskih smilumhin, boj na ranih dunan, ona fajkin jueđijen, bojen dolna kovel, mrčikon šokan širih, kimar hilja zdobas. Naslednji komad ga tudi treba malo predstaviti, ker je veliko boljše za poslušati pol. Gre za eno dosti staro zgodbo. Najstarejši tekst, kot se ga najde, je sicer iz 1666, je pa srednjeveška tematika čist. Govori pa o enem gospodu, o enem škotskem vitezu, ki je bil v drugo poročen, je pa imel iz prvega zakona že eno hčero. Ta njegova druga žena je bila zelo lepa, ampak hčera je bila lepša. Ne? In enega lepega dneva je on šel na lov in ker je pač ne moš imeti take konkurence v bajti, je seveda dala
ta druga žena to hčero ubiti. Ampak ker to ni dost, je to hčero, ta kuhar, grajski kuhar, ki je v bistvu ubil tudi to nesrečno hčero, jo je zapekel v pito. In ko se je ta gospod vrnil iz lova nazaj na grad, so mu to pito tudi postregli. Ampak ker je bil malo tradicionalista, pač valjda si nal gospod mož, ki sam rezal hrane, je čakal na to svojo hčero, da mu pride razreže to pito in se razjezi, kje je moja hčera, ne morem tako jesti. V tistem se pa opogumi en kuharski pomočnik, ki je bil pa priča temu zločinu in pove, kaj se je zgodilo. Za nagrado je ta žena zažgana na grmadi, kuhar, ki je pa ubil hčero, je pa postavljen v vrel svinec. Da se pa zgodba ne konča, za vse čist žalostno je pa ta kuharski pomočnik, ker je pa bil ta gospod zdaj brez nasledstva, mu potem prepusti vso njegovo premoženje. Imenuje se pa There Lived a Knight in Jesuit Mount. Jesuit Mount, a hunting he did ride, his footmen all attending him and his horsemen by his side. Oh, they found down in Jesuit Mount a pleasant sport and play. His lady goes exceeding fine, they had a mass display. Called on her daughter and to come to her with speed, to go and tell the master cook to dress that in a straight, to go her message for to tell young Annie Tierney yell, and she has gone to the master cook her message for to tell. Ye man dress the dough, the fair and milk we dow, that in the parlour shines see fair, there's none see fair to show. There is a penknife in my hand, will grieve thee of thy life, for thou art the dough that I man dress unto your father's wife. Boy, and he spoke loud and high. Oh, save for Annie's life and bake me in your pie. No, I'll not save for Annie's life, no, not for such as thee, oh. And if thou divulge this lady's life, thy butcher I will be, oh. The day was done, the night was come, and they were all at dinner. He's called on his daughter and to come and carve his dinner. Oh, up he rose and away he goes, an angry man was he, oh. But meat of meat I will not eat, till I fair Annie see, oh.
spoke the kitschy boy, and he spoke loud and high. If ye want your Ferrani, see your mum break up the pie. Her meat it was a minced smile, forced by the fire, and cursed be her own stepmother, for it was her desire. This night he is all clad in black, for his Annie's sake, and he has caused the old stepmother to be burned at the stake, and he has caused the master cook in boiling lad to stand, and he has made the kitschy boy the heir of all his land. Naslednja pesem v originalu nosi naslov Oran an Rojn, mi smo jo poimenovali kar Tjulnova. In v bistvu pesmi in zgodbe o tjulnih so v hebrejski folklori zelo močen del, ker se je tudi ohranil še gelski jezik. In ljudje so včasih veliko ljubili tjulne za obleko, hrano in olje, v mnogih pripovedkah pa so v bistvu tjulni otroci norveškega kralja, ki jih je uročila zlobna mačeha. In v bistvu ti otroci lahko potem nazaj svojo človeško podobo pridobijo le 3-krat na leto v polni luni. Ena izmed zgodb pa pravi, da so nekega večera, ko so si mladeniči pripravljali tjulne za večerjo, izza morskega grebena zaslišali to naslednjo pesem. Sicer se je rdeča nit te zgodbe v bistvu s prevodi je razvodenela, ampak tale prevod pa v bistvu opeva magično zemlje in njene modrosti, ki jih v bistvu človek lahko sliši, če se le nauči poslušati. Hoj, hoj, hi, hoj. Hoj, hoj, hi, a, hi. Hoj, hoj, hi, hoj. Slišim, kak zemlja ihti. Gledam ta svet, kjer človek človeku bi s ulico v prsa poslal brez vesti, še preden se zemlja s soncem zbudi. Poglavar bo zavedno zatisnil oči. Hoj, hoj, hi, hoj. Hoj, hoj, hi, a, hi. Hoj, hoj, hi, hoj. Slišim, kak zemlja ihti. Hči sem gore in viharja, po žilah teče mi vrela kri. Kot svojo kožo poznam vse grebene, čez njih tečejo svete zveri. Hoj, hoj, hi, hoj. Hoj, hoj, hi, a, hi. Hoj, hoj, hi, hoj. Slišim, kak zemlja ihti. Ptice s krili rišejo v oblake, losos in medved si zreta v oči. Debla dreves pa poznajo skrivnosti, ki videl jih boš, če bo znal slišati. Hoj, hoj, hi, hoj. Hoj, hoj, hi, a, hi. Hoj, hoj, hi, hoj. Hoj,
slišim, kak zemlja ihti. Hvala lepa. Macpherson je bil ravbar in legenda pravi, da preden so ga obesili, je še zadnjič zaigral na svoje gosli in potem jih je zlomil in potem so ga obesili. Z Bogom ječev teme sila, usoda bednikov. Kmalu Macphersona več ne bo, že jutri bo bengljal. Hladna smrti zapotme, zdaj smrti zrem oči, kot v krutih hribih tolikokrat nasproti mi stoji. Vas razigran, vas neugnan, je gone od gosli mi. Naša foto tem zapleslovo, tam kaj pod gavgami. Odkleni moje mi roke in daj mi med svetav, nikjer na Škotskem ni moža, ki bi tle v boju stal. Vas razigran, vas neugnan, je gone od gosli mi. Naša foto tem zapleslovo, tam kaj pod gavgami. Mej zdaj s tvou smrt speha, ne bitke ne skrbi. Kako jezi mi gori srce, maščevanje si želi. Vas razigran, vas neugnan, je gone od gosli mi. Naša foto tem napleslovo, tam kaj pod gavgami. Z Bogom dneve luči sonce in kar pod nebom je, le reve se boji umret, časom mine vse prav vse. Vas razigran, vas neugnan, je gone od gosli mi. Naša foto tem zapleslovo, tam kaj pod gavgami. Solo! Kot reče, zlomi gosli, Macpherson naš junak. Vrže kostce v rakev svojo in nastavi zanki vrat.
Mi vas vabimo zdaj, da greste z nami v 250 let nazaj v eno štarijo, a ne, kjer so se zbrali berači. A bi šli? Na enega mrzu. Ja, ne. Ja. A gremo pol? Pojmo. Ja, pojmo, ja. Ben je rekel ne. Dobro. Pomeni ja. Ampak na Škotskem se strašno menja vreme in piha. Veter brije, dežuje, mrzlo je. To si težko predstavljate zdaj, ne? Dobro. In kaj se zgodi? Občas, ko vel listje zdele tla in v mrzlem vetru frfota kot netopirjev jata. Kot očak list najbolj hudo in ko že jaz mraz tesno pritiska nam na vrata. Ob takem čase lumpov več prčaren mačk je zbral, da pcune kar jih odveč lepo po grl poslal. Med petjem so in dretjem so pil in se smejal in s truščem so oprot fani zbijal. Med petjem so in dretjem so pil so se smejal in s truščem so oprot fani zbijal. Kaj bo pa poj? Pole pa bilo. S tornistro, z malhov, obložen, sedel je tam par ognju en, ves v capastem škrlatu. In punca, ki jo je vaš čas v naročju stiskal, je obraz stegvala gor k soldatu. Kot da za ubogaj me ga prosješ, nabli rinla vanj, on pa jo je hušval na nos, kot star zaljubljen pan. In vsak poljubjec moklil hrup, kot da bi bič zapel, a mož je vstal, se zamajal in tole zarjuvel. Jaz sem star Marsov sin, sem treh vojsk živ spomin in cel kup brazgotin rad pokažem vam dokaz. Da je baba bila vzrok, to je šel strel globok, ko Francoza v nas ko prihnal je Bog na glas. Prestal, ko je Wolf zmagoval, pa obležal krval, sem za abramski prelaz poslil prah in pepel. Grad Del Moro sem mlel, da kanon je rjovel, kot pel je Bog na glas.
6 let sem bil Kurtisu zvest in sem mnogo in še pest mu zapustil v dokaz. A če Eljo spet bi zval, bi pod sobe zastal, bi s to krivljo štrkljal, kot pel bi Bob na glas. Pa čeprav zdaj petljam in 44 krivljam in lariti imam leparca habca okras, sem tolgal trožo mlad in vesel kot takrat, ko sem nosil škrlat in pel je Bob na glas. Kaj mi mar, če vesil, se peham skoz naliv in če zbim, skje sred njiv in sred skahal in sred jaz. Kadar cape prodam, da na zob si ga dam, pol pekla zmlel bi sam, če pel bi Bob na glas. Vdihnil je in zdaj nastane strašansko ruvejde vse povsod, da so prestrašene podgane se skrile v najbolj temen kot. En lušen godec iz kotička je po Francoz zatulil še. A glej, že v tem sovdaška ptička se dvigne in konča upitje. Bila sem devica, čeprav ne vem kdaj, in lušten mladedec me mika še zdaj. Stotnija dragoncev, bila je mojata, zato še zdaj rada pogledam soldata. Ta prvi moj fant je bil skoraj spodoben, poklic mu je bil, da je tolkel na boben. Obraz kot pušelc, imel stegna čokata in bila sem sa nora na svojega soldata. Star svet kaplan, mojel drt paradiž in jaz sem zatavšala boben za križ. On tvegal je dušo in jaz babja vrata, pa k vragu poslala sva mojega soldata. Ko žegnanga tepca, že sita sem bila, sem vzela kar cel regiment za moža. Nič mar mi ni bilo, komu padem kot vrata, hotela imet sem le svojega soldata. So spet leta gladu, a tale mi pav je v oči nasemnil. Tako je bil lep v teh let capah škrlata, da se mi je srček spet vnel za soldata. In zdaj z njim živim, sam Bog ve koliko let. In
zmerom še pit znam in tudi še zopet. In zdaj, ko z obema ta glas dvigam zraka, dvigam za tebe, soldat moj junak. Hvala lepa. Ampak še nekaj zgodb vam imamo zapovedati. Tam v kot sta pila in rinla v kup, veseli drejc in lušna špela. Nič nista menila se za hrup, tok sta med sabo pravd imela. A pol se on je le zbajal, ves mata stal, ga zvrnil kupco, še enkrat smoknil svojo ljubco, se grozen spačil in zgrgrov. Kaj je zgrgrov? Lord Bučman je nor, k ga žre, Lord Blum, ka prestop sodni prag. No temu se reče trpe. A jaz sem maestro. Lord Bučman je nor, k ga žre, Lord Lumka prestop sodni prag. No temu se reče trape, a jaz sem poklicni bedak. Moj dedek mi kupuje knjigo, a bal sem se šole kot vrag. Naučil sem se eno figo, pa kaj naj bi storil bedak. Za pijačo riskiral bi glavo, za fletno babše pa sploh se. A kaj bi se pričkal z naravo, tak splošne priznani trape. Že večkrat na tranči sem visu, zato ker sem pil in kvantal. In farme iz fare je zbrisu, ker dekli sem kiklo zmačkal. Le kaj bi drejt slabega storil, če ti pa kjer sme in ne sme. Saj vemo, da je še na dvoru en tip, kamo pravijo penje. Ga vite, tis tam poka frise, tis fini gospod tam, ja tis. Naj kar nam bedakom reži se, to je le poklicna zaviz. Ker sem že žejen, ko vrak, naj neham in spomnim se vas. Kdor misli, da sam ni bedak, je mnogo bolj trapas kot jaz. Za njim je Madonda vstala, ta je prav dober denar krast znala. Marsikatero moštno je spraznila in se že večkrat je v keh hladila.
a njen lupček lušem fanti skribal, se na galgah je odzibal. Zdaj nam zmislila se spet in je čist potih začela pet. Moj fant je bil doma iz hribov, za paragrafe ni se vrigal, a rodu bil je zvestim dan, moj čedni hrabri jošt, prelepen kiltu z ondrinjalom, opasan z brušenim bodalom, je ženskam sekal mnogo ran, moj čedni hrabri jošt, bilo mi fant na svoj židan, ki bil bi tak kot Jošt. Gorjan se od zahoda pa do vzhoda svarajžala kot dva gospoda, saj ni nikogar svoj židan, so pa moj hrabri Jošt. Gorjan, Ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, bilo mi fant na svoj židan, ki bil bi tak kot Jošt. Gorjan. so ga gnali silo, a prej kot cvetje je vzkalilo. Ja, kava sami ne zaman, saj me kušal je Jošt. Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, bilo mi fanta svoj židan, ki bil bi tak kot Jošt. Gorjan. Težke kitne mu nadeli. Preklet naj bo v sodni stan, na Gavge šel je Jošt. Gorjan, zdaj vdova štejem dni večerne in čakam slast, ki se ne vrne. Le glas me reši srčnih ran, ko v dušo stopi Jošt. Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, bilo mi fanta svoj židan, ki bil bi tak kot Jošt. Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, ja, moj hrabri Jošt, Gorjan, bilo mi fanta svoj židan, ki bil bi tak kot Jošt. Gorjan.
Ja, zdaj smo mi v enem precepu, ker zdaj je ura toliko, da so zaprli oštarijo zaradi policije, ne? In zdaj morate se vi odločiti, na katero stran boste šli. A greste na našo stran, pa nadaljujemo zgodbe, ali zaradi covida končamo. Na našo greste. Pri nas je razdalja, da je v oštariji razdalja minus. Če je dober večer, je minus, ja? Ja, je dober večer. Okej, dobro, sami ste hoteli. Kaj pa potem? Suhljat, prtlikov muzikant, ki je po sejmih drsal škant, je njena greb bedra. In kar je vsred, ker više segel ni, prebadal od ljubezni bled, in poln strasti. To je prevedel Janez Menar, tukaj da veste. No, te mi se jaz kaj izmišljujem. Sam toliko, okej. Z rokama v bok strmeč navzgor je brž uglasil svoj tenor. In kot bi mignil 1, 2, 3, je ta Apolon zapel zavijajoč z očmi, svoj vele solo. Solze ti otrem in pojdi z mano, kamor grem v svetu, ki ti ga odprem, požvižgaj se na vse. A jaz naprej pojem, ne? A ne vem? Dobro je, požvižgaj se na vse. Na žetve svadbe bova šla in pila jedla, kar se da mamco skrb za šepeta, požvižgaj se na vse. Mojster škant lepo igra, od vseh pesmic skizna, najlepša pesmica je ta, požvižgaj se na vse. Se bova šla lahko igrat, požvižgaj se na vse. Mojster škant lepo igra, od vseh pesmic skizna, najlepša pesmica je ta, požvižgaj se na vse. Požvižgaj se na vse. Spusti me v svoj raj, da v njem bo goslo vsaj tedaj, ko lok drsi naprej nazaj, požvižgaj se na vse. Mojster škant lepo igra, od vseh pesmic skizna, najlepša pesmica je ta, požvižgaj se na vse. Zato pa spusti me v svoj raj, v njem bo goslo vsaj tedaj, ko lok drsi naprej nazaj, požvižgaj se na vse. Mojster škant lepo igra, od vseh pesmic skizna, najlepša pesmica je ta, požvižgaj se na vse. To je nauk, a ne? To je nauk, ampak kako gre naprej? Kot gosarčku njen čar raznev, je kri tudi piskrovezu. Za brado revčka je prijel in sabljo ga podrezal. Zaklev se mu je na ves svet in na kosti svetnikov, da mu odreže 1000 spred, če se bo v babo vtikal.
Od groze, trd in bled ko smrt, je goslarček brž hrustu, obljubil vse, kar hotel je, in hrust ga je izpustil, a pa čeprav mu ni bilo prav, ko jo je hrust objel, se je na videz hehetal, kaj ji je to zapel. Jaz lepotička sem kot ličkar in zraven piskroves. In od teku let sem širni svet prevandral čez in čez. Dokrej gimen, da bi me šven, sem za denar se upisal in jo na to, ko mi je šlo, za kožo spet pobrisal, da muzikant, da sploh ni fant, ti fant braci so, le glasni, jaz pa sem ded, ki nosi spred, polžakali pred pasti. Na vsem, na vero in ljubezen, če kdaj dobiš manj kot želiš, naj bom za zmerom trezen. Boste kaj pomagali, moramo se sami. Zdaj to pa znate, raj, ne? Raj, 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 In kaj se je zgodilo? Hrust zmagal je in objem železen mu padla je vsa vdana. Malkar jo zgrabila je albezen, ampak je mal, ki je bila že pjana. Goslače z eno od svojih hari, ki vredna je spomina, zaželil, dej ta par se spari in stočil Štefan vina na njuno zdravje tisto noč. Ampak še eno damo je Eros strkljal to noč v razvrat. Za kurnikom jo goslar je pregoslal spred in zad. Njen mož homerskih pevcev vzor je zgubil podrblejne, zdivjal je in upil kanor, da hoče zadoščejne za tisto noč. A bil je vernik Bahku zvest in ni imel rad skrbi, nikoli usode trda pest, srca mu ranila ni. Vse, kar bi rad je našel v glažu in rad je bil vesel,
In ker je kisu fris sovražil, to pesem si je zapel, je tisto noč. Tvoje tkini nič ne zabliščite stvari, ki križe svet le od deklet, pa to deklet hiti. Pazite, kaj za to, pa kaj za to, kaj mar nam te stvari. Eno zgubiš, pa dve dobiš, se znajo te reči. Boste znali tekst? Naslednjič. Eno dobiš, dve zgubiš. Resenski čar je poln prevar, laži in te stvari, a vsakdo ve, da jih srce kljub vsemu le časti. Pa kaj za to, pa kaj za to, kaj mar nam te stvari. Eno zgubiš, pa dve dobiš, se znajo te reči. Zali pismic sem vas raznet, poln ran in teh stvari. A bil bi greh, da kdo se teh trpi in muk slepi. Pa kaj za to, pa kaj za to, pa kaj za to, pa kaj za to. Hej! Čas je poln ekstaz, dveh src in teh stvari, a to, da kdaj je želom, kaj strast sama nas uči. Pa kaj za to, pa kaj za to, kaj mar nam te stvari. Eno zgubiš, pa dve dobiš, se znajo te reči. Že nor in star sem od prevar, laži in teh stvari. A marš naprej po poti tej, najbolj se zmrho spi. Pa kaj za to, pa kaj za to, kaj mar nam te stvari. Eno dobre so dobre vse, ki jih znajo te reči. Ja. Nauk, ne? A ne? Kaj lo pa pol Bart je odpel in že zadrl, so se vse vpreki žejnih grl, da se je stresel zid. Praznili so žepe, barantali in cune z riti ponujali, da bi dobili zapit. A Bart je spet hotel mir. Ukrotil staro in mlado in zvlekel sulem papir z napisano balado. Zmejal se je, vstal, se za mizo prijel, pogledal preglav in takole začel. Glejte te peneče čaše in vesele cape naše. Vsak poprime, naj kdor zna, in zapojmo iz srca, pazite zdaj. Vrag naj jaše, bogataše, svoboda je sveta stvar. Le zamevže so palače, cerkve daj jih žigna far. Pa kaj naslovi, pa kaj poštenje, pa kaj zakladi te zemlje. No, in če po sreči gre življenje, nas ne briga, nekdaj nekje. Vrag naj jaše, bogataše, svoboda je sveta stvar. Le zamevže so palače, cerkve daj jih žigna far. Šalo, zgodbo in napevom vandramo do konca dne, a zvečer na senu hlevu ljubcamo nemamo srce. Vrag naj jaše, bogataše, svoboda je sveta stvar.
le zamel že so palače, cerkve da jih žegna far. Pisalo je to življenje, enkrat bolj in drugič manj. Naj skrbijo za poštenje? Kdo? Tisti, ki boje se za Trnaja še bogata še, svoboda je sveta stvar. Le zamel že so palače, cerkve da jih žegna far. Trčimo zdaj za vse capine, ki nam drag ob cesti kamen, in za mulce in dekline, in vsi skup zavpimo Svoboda je sveta stvar, le za skozi okno medla luč brli, beraški zbor pa pije. In noč beži in lunin si na črno mačko sije. zamel že so palače, cerkve da jih žegna Hopla! Zaplišimo! Hopla! Zahvaljen bodi, o Gospod, da si ti svojih svoj dobrot, trenutno nimam več zanje, zato naj kdo prinese žganje. Jani Kavačič. Naslov te pesmice je Ko sred drži, Coming through the rye. To je znamenita pesem, po kateri je napisal Jerome R. Salinger znamenito Catcher in the Rye, če se kdo spomne. V dvojnem prevodu, enkrat je bil lovec v rži, potem so enkrat bila igra v rži. No, skratka, a ste imeli za maturo to? Ne, eni so imeli. No, to je pa pesmica, ki je zaradi napačno razumljenega verza glavnega junaka Haydna, je to postalo motiv za celo to znamenito novelo. Mi pa poslušamo zdaj na dekle prirejen original. Zaplešte, kaj ćete drugega.
proti mi hiti. Sred drži poljub dobi, prav nič me ne straši. Vsaki prav lepo se zdi, če ljubi se smeji. Kak ljubi se močno blešči, ko prekrži hiti. Sred drži mi fan stoji, ko iz mesta grem. Sred drži poljub dobi, če mu še strah potem. Vsakemu lepo se zdi, ko ljubi zardi. Nič slabega, prav to resničev, rži se leži. Drži mi fan stoji, naproti mi hiti. Sred drži poljub dobi, prav nič me ne straši. Vsaki prav lepo se zdi, če ljubi se smeji. Kak ljubi se močno blešči, ko prekrži hiti. Sred drži mi fan stoji in se mi smeji. Sred drži poljub dobi, pa kar zameži. Vsaki prav lepo se zdi, ko zljubim se leži. Se muzajo dekliči mi, ko pridem in zdrži. Vsaki prav lepo se zdi, ko zljubim se leži. Se muzajo dekliči mi, ko pridem in zdrži.